Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, nadaljujemo z našo serijo novinarskih konferenc in seveda tudi dogodkov. Pozdravljam v naši sredi goste iz Kitajske, ki so postali že kar redni, torej so postali redni gostje Ljubljana festivala vsako leto.首先把大家欢迎，我们今天就继续我们这里的活动，就是向新闻家开一个会。首先向我们中国来的客人表示非常热烈欢迎，这个已经变成了一个传统，差不多每年都有一个从中国来的艺术团。好，谢谢。Hvala lepa. Torej, ravno kar bi šel kar potem po imenih. Gospod, ki se je glih kar zahvalil, je Wang Weixiang, je predsednik kitajskega plesnega gledališča iz Lanzhoua na moji levi, za gospodom Mihom Sajetom. Potem na čist levi Liang Lošun, potem desno Yu Song, Chen Yanding in pa Ma Yang. Torej, vsi prisrčno dobrodošli. No, jutri zvečer v Galusovi dvorani Cankarjevega doma ob 20. uri bomo videli zelo, zelo zanimivo predstavo z naslovom Zgodbe svilne poti. Don Huang, moja sanska dežela. Naj povem, da kitajski koreografi in pa plesavci se vedno presenetijo. In mogoče z neko drugo govorico, prav gotovo z drugačno poetiko, kakor smo je vajeni tukaj v Evropi oziroma v tako imenovanem zahodnem svetu. No, da ne bom jaz preveč dogovezil, bi prosil gospoda Sajeta, da še to prevede, potem pa bi kar prosil za besedo najprej predsednika kitajskega plesnega gledališča Lanzhoua。那么明天晚上我们就在斯洛文尼亚这个卢比安纳展开文化中心要看你们的表演，我相信你们会非常惊讶我们，因为每次从中国来的团，他们都准备一个 特别的艺术，是我们欧洲人不太习惯的，但是有一个特殊的艺术感觉，就是中国的特点，一个是表演的方面，一个是做那个布置的方面，都是对于我们来说非常有意思的。这是我很简单的介绍。 那么现在就请你给我们大家介绍这些情况。好，谢谢。我们兰州歌舞剧院大门东方剧组此次受邀参加卢布尔纳音乐节，是党中央的统一领导和文化部的统一部署，为一带一路建设和一带一路精神的贯彻 做好新丝路文化和丝路精神的传播。我们兰州和敦煌是古丝绸之路上的重要节点城市，敦煌是更是世界文化遗产保护。我们舞剧《大门敦煌》通过讲述东方罗密欧与朱丽叶的爱情故事，将丝路文化 和东方艺术带给欧洲观众，把可移动的敦煌展现在欧洲观众的面前。谢谢大家。 Hvala lepa za besedo. Torej, naša predstava, mi smo umetniška skupina iz mesta Lanzhou, ki je glavno mesto province
Gansu, ki se nahaja na nekdanji, ena pomembna točka na nekdanji svilni poti, to se pravi od našega mesta naprej, je to zgodba o kraju Dunhuang, ki je prva velika postaja na tej svilni poti, to je tam, kjer v bistvu Kitajska se stika z puščavo Taklamakan in je tu budistično svetišče Dunhuang z čudovitimi freskami v jamah, ki je tudi pod zaščito UNESCO kot eno od kulturnih čudes. Moram reči, da za to gostovanje smo dobili podporo vseh kitajskih organov od centralne vlade Ministrstva za kulture in centralnega komiteja partije z nalogo, da čim bolj avtentično prenesemo kitajsko kulturo evropskim gledalcem. Hvala lepa, gospod Wang Wenxiang. Zdaj pa prosim k besedi gospoda Liang Lushuna, ki je direktor kitajskega plesnega gledališča v Lanzhou.这次非常高兴，由国家文化部委派，我们来到美丽的斯洛文尼亚，和大家一起感受敦煌文化的博大精深。那么在这个一带一路的这样的一个战略指引下吧，那么不管是兰州还是敦煌，还是咱们斯洛维尼亚整个欧洲呢，都是丝绸之路上的重要的节点城市。那么敦煌呢，也是咱们丝绸之路上重要的文化符号。那么这次 很高兴啊，也很荣幸来到这里和大家，带着我们的舞剧，来这里演出。我相信明天晚上的演出呢，大家一定会看到一个非常辉煌的、非常盛大的一个文化的交流。那么也希望，愿望吧，是一个愿望，就希望咱们斯洛文尼亚的艺术家呢，也有机会来到敦煌、来到兰州，欢迎你们到中国去，我们一起来。 Najprej se moram zahvaliti, da prihajamo s podporo kitajskega ministrstva za kulturo in sicer dejansko vse je povezano z svilno potjo, namreč Lanzhou je pomembno mesto na svilni poti, Dunhuang je eno glavnih kulturnih središč na tej poti z izjemno bogato umetniško in kulturno dediščino in tudi ta predstava se navezuje na te umetnine v Dunhuangu z to ljubezensko zgodbo, ki bo predstavljena in upam, da boste ob tej predstavi tudi tukaj v Ljubljani in drugo evropsko občinstvo, da bo uživali in da bomo prinesli kos teh izkušenj, ki so v bistvu povezovale skozi stoletja Evropo in Kitajsko in tudi dejansko so vsa tri mesta, naše mesto, Dunhuang in seveda tudi Slovenija, so nekje ležijo na tej svilni poti, to se pravi ta glavna nit povezave, ki je bila vzpostavljena med Evropo in Kitajsko. Hvala lepa, gospod Liang Lushun. No, preden dam besedo še plesalcem, bi povedal, da je v nedeljo zvečer predstava v okviru te tokratne evropske turneje požela stoječe ovacije na festivalu Emilia Romagna in da so že gostovali tako v Nemčiji, Franciji, Španiji, Belgiji, na Portugalskem in na Nizozemskem s to predstavo. No, zdaj pa bi najprej prosil našo glavno plesavko, to je Chen Yanting, da pove nekaj o svoji vlogi. Fago德国其他欧洲国家都得到了很好的欢迎，所以我们希望在斯洛文尼亚
也是很成功的。那么现在我就是请你们艺术团最重要的演员，芭蕾舞，舞剧演员，对，杨丁，郑杨丁，请说几句话。陈延廷。大家好，在大木敦煌舞剧中我扮演的角色是月牙，这次受那个文化部委派出来演出，我觉得主要是传播一带一路精神，作为丝绸之路上的重镇，这是我们义不容辞的义务和责任，然后能来到斯洛文尼亚也是我的荣幸，希望大家能喜欢我们的舞剧。Res jaz bom igrala glavno žensko vlogo, to je ta deklica Jeja, ki je pač upletena v to zgodbo ljubezensko zgodbo o Dunhuangu. In tukaj nekje predstavljam in poskušam izraziti ta duh, to vzdušje, ki je značilno za umetnost v Dunhuangu in namreč tukaj se je odvijala pomembna aktivnost več kot 1000 let in na to je so vezane številne legende in zgodbe in tako bom nekaj od teh detajlov poskusila tukaj najboljši način prenesti tudi vam. In se že naprej zahvaljujem tudi slovenskemu občinstvu in sem vesela, da bom imela priliko gostovati v Ljubljani in to me tudi spodbuja k temu, da se bom zelo potrudila. Hvala lepa. Naslednji njen partner v predstavi je gospod Ma Yang.我们中国敦煌文化的一支盛大的演出，我觉得特别开心，特别高兴，然后希望以后也希望大家能够喜欢我们的舞剧大门敦煌，谢谢。No, jaz igram glavno igro, vlogo in to je umetnika, ki se znajde v Dunhuangu, slikar, ki poskuša slikati te motive in se v bistvu potem začne odvijati ta zgodba in sem zelo vesel, da imam možnost v Ljubljani predstaviti to predstavo in bi se tudi rad vsem zahvalil in za gostoljubni sprejem. In tukaj na moji desni sedi še veliki general, ki ga igra oziroma pleše Yu Song. 在我旁边还是那个伟大的最重要的将军，是武松表演的主要角色。大家好，我叫菊颂，是这次大闷敦煌里面将军的扮演者。首先感谢文化部派我们过来做一带一路的交流。斯诺文尼亚是个很美的小镇，完了很荣幸能在这儿把大闷敦煌的东西放到斯诺文尼亚，让大家来欣赏。完了，谢谢大家，也谢谢大家能欣赏这部，类似西方的《朱丽叶》《罗密欧与朱丽叶》，谢谢大家。Da, res jaz plešem glavno, drugo glavno moško vlogo, to je general, to se pravi tradicionalni lik iz kitajskih oper oziroma iger in tudi sem zelo vesel, ker je Slovenija nas presenetila z naravnimi lepotami in smo zelo v dobrem razpoloženju in bi radi tudi to našo predstavo čim bolje
odplesali. Se zahvaljujem našemu ministrstvu za kulturo, ki je to gostovanje vključilo, in sem vesel, da lahko prenašam izkušnje iz zgodb iz svilne poti prav do samega konca te svilne poti tukaj v Evropi in Sloveniji. In hvala lepa za to, da ste, da ste nam omogočili to gostovanje. Tako, mogoče kakšna vprašanja, preden grem z podatki še za ostale prireditve. Gospod Zlobec, prosim, mikrofon, samo trenutek, smo v živo na spletu. Mi, ki spremljamo kitajske prireditve in gostovanja v Ljubljani, smo zelo veseli in vsakikrat znova presenečeni nad izjemnim bogatstvom, ki ga nudi kitajska kultura, in v tem smislu bi bilo lepo, če bi bila ta programska usmeritev trajna, ker je Evropa kljub samo, kot smo videli iz te svilene poti, zelo povezana z kitajsko. Slovenska kultura pa še posebej, ker je imela določene ljudi v preteklih stoletjih, ki so dejansko bili med prvimi ali pionirji povezovanja tega dela Evrope okrog Benetk, Ljubljane in tako naprej s samo Kitajsko. Ampak kar sem hotel vprašati je, nisem slišal nobene besede o glasbeni podobi te plesne drame. Zdaj zanima me, ali ima ta predstava kakšno tipično kitajsko glasbo, ali je to izvedeno v živo, ali je posneto, kdo so eventualno skladatelji, iz katerega časa. Skratka, zanima me glasbena podoba, ki je po mojem eden izmed pomembnih sestavnih delov neke celotne predstave. Hvala lepa za vprašanje. Boste prevedli, prosim. Vaše Slovenija 重要的一个日报的记者，文化方面的我们每一年非常等待，看这个这些从中国来的这些节目，每次都非常惊讶，因为都是很丰富的把中国的艺术介绍给我们，所以我相信这一次你们表演也肯定是一个非常。非常丰富的一个节目，那么我记得我一个是，因为我们很高兴这一次题目就是这个丝绸之路，因为两百天我们也有一个著名的专教授，是从刘比亚纳到中国到那个今天间有很重要的地位。所以我们经过这个丝绸之路也可早已经跟中国联系了，然后我具体的问题就是关于音乐方面，我非常感兴趣这些每次的音乐，我要问是不是这次的音乐是中国传统的还是新准备的。是不是录音的还是有音乐家，而且在这个中国音乐艺术它属哪一个，因为我们知道中国有各式各样的经济乐器、空气其他的，哪一个方面的。我来回答大家提出这个问题。我们大门敦煌这个创作是2000年四月份开始演第一部戏，从第一场演出到现在，我们已经演了1300场左右。我们在欧洲演出，我们已经演了130场左右了。现在我们的这个音乐，现在提到我们这个音乐是什么音乐形式的？我们音乐是交响乐形式的，我们是民族和交响乐、管弦乐、西方音乐结合而成的音乐。我们这个作曲是张千一，我们国家的最好的音乐作曲家张千一先生来作曲的。我们这个音乐写到现在为止，现在已经成了经典音乐，
我们大门敦煌现在是我们中国的也古丝绸之路上的一个文化的一个符号，也是一个标准。按照我们大门敦煌的这个音乐现在做了以后，现在我们国内好多都效仿于我们这样的音乐来排各种舞剧。我们大门敦煌的音乐现在让大家能享受我们中西结合的最佳焦点。 对，那个你说的那个 有名的音乐家他是哪一个乐器？我们这是作曲家。作曲家的名字叫张千一，是我们中国的，我们听过我们中国的有些歌曲民歌或我们西方歌曲都有，他创作了最有名的是青藏高原，大家听到过，这个就是属于是张千一先生来创作写出来。Torej, mi izvajamo to glasbo na temo Don Juanga že približno od leta 2000, to se pravi že 18 let in smo imeli že preko 130 nastopov tudi že v Evropi. Praktično smo izdelali en tip glasbe, ki je dejansko izvira iz teh tradicionalnih kitajskih motivov, ki spremljajo tudi kitajske tradicionalne igre, vendar pa je to modernizirano, povezano je z elementi zahodne evropske simfonične glasbe, tako da je v bistvu to neke vrste sinteza, ki pa se je že uveljavila na kitajskem in ima že, kaj bi rekel, že svojo blagovno znamko, pod katero je prepoznavna, tako da se zdaj že tudi druge glasbene skupine zgledujejo po nas in se nekje vključujejo pri predvajanju tega tipa teatralne glasbe. Zdaj bi omenil tudi, da je to avtorsko delo enega izjemno znanega kitajskega skladatelja, ki je v bistvu zapisal to glasbo, to je Zhang Jianyi. Eden od naj med na prste bi jih lahko prešteli med najbolj znamenitimi glasbeniki sodobne kitajske. Izvajajo na posnetek. Tokrat bojo plesali na posnetek. Hvala lepa za ta odgovor. Še kakšno vprašanje mogoče? No, vsekakor vas vabim, da si jutri zvečer pridete pogledati to predstavo, kot rečeno ob 20. uri v Cankarjevem domu. Kot veste, smo imeli po začetku nekoliko odpovedi oziroma sprememb dogodkov. Zbolela je Kristine Opolajs, njo bomo pripeljali predvidoma v naslednjem poletju v Ljubljano. Potem tudi pri Faustu je bila tudi bolezen in sicer Igor Samobor ni mogel nastopiti, tako da bo predstava 10. septembra, veljajo iste vstopnice, ravno tako v Drami. Moram reči, da so naši obiskovalci oba ta dogodka sprejeli z velikim razumevanjem, za kar se jim zahvaljujem. No, na žalost pa je prišla tudi novica, da ne bomo mogli videti Wagnerja v izvedbi Mariborskega gledališča danes večer. Ravno tako zaradi bolezni v ansamblu, ne glavnih vlog, vendar stranskih, ki pa jih niso mogli nadomestiti v tako kratkem času. Gremo pa seveda dalje po planu. Jutri kar dva dogodka. Ob 19. uri tukaj v Križankah, če bo lepo vreme v Peklinskem dvorišču, če bo slabo vreme, jutri v četrtek v Viteški dvorani, komunni orkester Tartini, Črt Šiškovič, program Tartini in njegovi učenci.
To je tudi v sklopu Tartinijevega projekta, ki ga izvajamo skupaj s Tartinijevo hišo v Piranu, občino Piran in partnerji iz Italije. No, zvečer ob 21. uri pa v Ljubljanski operi predstava Leva desna Edvarda Kluga in njegovih dveh gostov koreografov, torej Gaja Žmavca in pa Aleksandra Ekmana. Napoved za v četrtek ni najboljša, zato smo ustavili prodajo na polni operi in seveda predstavo dali v operno hišo, tako da predstava v vsakem primeru seveda bo izvedena in tudi v vsakem vremenu. Potem v petek Mednarodni orkester Ljubljana in orkester Sarajevske filharmonije z živo Ploj Pršuh, z zelo zanimivim programom. Naj povem, da gre tukaj za sodelovanje med Mittelfestom, kot smo že zadnjič vam predstavili, in pa seveda tudi Ljubljanskim festivalom. No, v nedeljo pa začnemo z 21. mednarodno likovno kolonijo. V nedeljo zvečer je prvo srečanje vseh avtorjev, vseh likovnikov, umetnikov, ki potem delajo tukaj na Pergoli in seveda še na drugih prostorih, ampak v glavnem tukaj do petka, ko bo otvoritev razstave v Viteški dvorani. Naj omenim še nekaj izjemnih dogodkov, ki se bodo zgodili potem v naslednjem tednu. Že v ponedeljek plesna predstava Dance Amore na Kongresnem trgu, pa potem nadaljujemo z koncerti tukaj v Križankah in sicer z triom. Koncert bo v Viteški dvorani, no 18. julija pa spet en tak highlight oziroma zvezdni dogodek z Diano Damrau in Nikolasom Testejem in pa seveda dobrim znancem Ljubljana festivala Ivanom Repušičem, ki je, kot veste, izjemno uspešen dirigent na nemških odrih, dirigira od Hanovra do Hamburga, v Berlinu in pa v zadnjem času tudi Rundfunk orkester v Münchnu. S tem orkestrom bo prišel tudi drugo leto, julija meseca, z Wagnerjevimi zbori v Ljubljano, torej in zbor in orkester te Münchenske radijske hiše bosta gostovala tukaj, ampak to bo drugo leto, kot rečeno, letos pa z orkestrom Slovenske filharmonije 18. julija v Cankarjevem domu. In ne omenim še 19.7. Voka People, gre za izjemno izraelsko a cappella skupino, ki vedno poje zamaskirana, torej nikoli ne vidimo obrazov. Oni pravijo, da zaradi tega, da se lahko dejansko skoncentriramo samo na glasove in na glasbo. Ta koncert je predviden sicer za Kongresni trg, vendar spremljamo tudi vremensko napoved do števila sedežev v Slovenski filharmoniji. In ko bo kaj več znanga, najbolj natančni so na vsem, ki spremljate vreme zaradi dopustov, mogoče na BBC Weather. Skoraj oni se zmotijo mogoče za 10 do 15 minut, vsi ostali pa bolj tako. Naši so pa, moram povedati, zgleda, da se bojijo kritik, če bi slučajno bilo slabo vreme in potem kar naprej objavljajo slabo vreme, pa ni tako o temu. Ne? In nam s tem lahko povzročijo veliko težav, ampak dobro. To ni kritika, bolj želja, ker večji natančnosti. In pa zadnji dogodek, ki bo na Kongresnem trgu, 23. julija, Cvetje v jeseni, ponavljamo. Omenil bi še samo dogodek, ki ga ni v knjižci, je pa na spletu. To je 27. julija ob 20. uri v Galusovi dvorani Cankarjevega doma koncert opernih arij z izvrstnimi solisti iz Sankt Peterburga. Dirigent je gospod Feranec, ki ga dobro poznamo iz Ljubljanske opere. Orkester iz Udin, koncert je posvečen obletnici kapelice, končanju prve svetovne vojne, ravno tako in zelo zanimivo, ko smo iskali orkester, ker je bil koncert, seveda je to darilo prišlo potem, ko smo mi že program objavili, je kot slučajno bil edino prost orkester iz Udin. Udine so pa, kot veste, bile tudi na drugi strani na tej fronti, ki je trajala skoraj 4 leta in ki je vzela toliko življenj. Tako da
Zaenkrat toliko o našem programu, mogoče kakšna vprašanja. Tako. Hvala lepa gospodu Saeto, da je v kratkem seveda prevedel tudi našim gostom, o čem sem govoril. Če ni dodatnih vprašanj, dobrodošli na vseh prireditvah Festivala Ljubljana, 66. po vrsti. Zahvaljujem se našim gostom za njihovo prisotnost in za njihovo predstavo in vas vse vabim na kosilo, hkrati pa seveda tudi na naslednjo novinarsko konferenco, ki jo bomo po vsej verjetnosti priredili skupaj z gospo Dijano Damrav v naslednjem tednu, odvisno od tega, kdaj pride v Ljubljano in kako bo se počutila, ampak če bo le pri volji, bomo seveda pripravili tudi novinarsko konferenco z njo. Najlepša hvala. Hvala lepa, gospod Saje. Še to bi povedal, naši gostje so vam seveda na voljo še za izjave, vendar bo šlo nekoliko počasneje, verjetno, ker imamo samo enega prevajalca, tako da vas seveda prosim, da se dogovorite med sabo za vrstni red. Gospod Saje bo pa samo za to zelo hvaležen tudi prevajal. Nama, še se in ve je o tem še taj lajda, hajo čitada čiča, šo vodin jo da še vjeni dan do, ker nimam ti še, to je. Svoje je kaj volaj fani, njihov čin taman iga da laj žal nimam. Hvala, 首先欢迎明天来看我们大门东皇。 No, bomo pripravljeni odgovarjati in hkrati tudi vas še enkrat vse vabim, da si jutri ogledate predstavo. Še.